Pozdravljeni, spretni prstki. Sreda je in spet smo skupaj. Zadnja oddaja v mesecu septembru je in tudi ta, kot smo rekli, bo malce šolsko obarvana. Bomo pa v mesecu eno oddajo posvetili različnim praznovanjem in ker je bila tema meseca septembra šola, začetek šole, šolske stvari, bo tudi današnja oddaja oziroma zabava, praznovanje namenjeno praznovanju, na primer rojstnega dne v šoli. Naredili bova dva takšna izdelka, ki sta za praznovanje v šoli primerna, še posebej v tem zadnjem času ali pa v zadnjih letih, ko nekako nekih sladkarij v šolo ni preveč zaželjeno nositi, kaj ne? Ne. Ne? Praznujete? Sicer smo pa vsako leto nosili si pakete z sladkarijami ali pa kakšnimi drugimi stvarmi. Midve pa bova danes pokazali idejo, kako se sladkarije izogniti, pa kljub temu s prijatelji lepo v šoli proslaviti svoj rojstni dan. Naredili bova voščilnico oziroma eno takšno darilno kartico, ki jo lahko uporabimo kot vabilo za rojstni dan oziroma z lepo mislijo napisano je lahko tudi darilo sošolcu ob tvojem oziroma rojstnem dnevu, ki ga proslavljamo. In pa drobno darilce na mesto sladkarije pozornost, ki jo podamo prijatelju. Za voščilnico potrebujemo trši barvni karton, velikosti 22x19 cm, potiskan barvni papir, obojestranski selotejp in škarje. Naredili bova svinčnik, ker je to nekako najbolj značilna šolska, poleg table bom rekla. Potrebščina, tako vidiš. Iskala sem sedaj le v mislih besedo, pa sem razmišljala pisalo, pa ne gre pisalo potrebščina, tako. Maša si je že na začetku oddaje izbrala, da bo naredila takšno rumeno-rdečo kombinacijo in spet bova midve uporabili tale rezalnik, da si bova odrezali kartonček v velikosti 22x19 cm. Doma pa lahko to izrežete tudi z olfa nožem ali škarjami. Pa mogoče tale delček spet umakneva, to pa zato, da nama bo nož lepo stal oziroma tale rezalnik. Stisneva tale kartonček do, malce ga bova tukaj le pri robu odrezali, kar tako brez merjenja, zato da nama bo tale manjši rezalnik, to je tak rezalnik za domače potrebe, ni preveč profesionalen, lepo sedel, še malce bova morali kartonček odrezati, pa bova tele trakce potem porabili, kdaj v prihodnje za ustvarjanje. Tako, sedaj pa odmeriš tukaj le 22 cm. Še. Kaj? 22, stisneva k zgornji in odreževa. In sva rekli na drugo stran, pa odreževa 19 cm. Takole, tukaj le imava 22, to se pravi, ena stranica je 22, druga pa 19. Spet stisneva kartonček lepo v zgornjemu robu. 19. Tako. Tako. Stisneva k zgornjemu robu in odreževa. Osnovo za voščilnico imava narejeno in sedaj to osnovo prepogneva, ampak jo prepogneva po tejle oski, to se pravi 22 krat takole 22, takole, da dobiva takšno osnovo svinčnika, a ne? Sedaj morava seveda odrezati oziroma odmeriti še najno konico. Sedaj potrebujeva ravnilo, s katerim bova odmerili takole spodnji del svinčnika na obeh straneh 15 cm, pa tako narišeš samo drobno pikico pri teh, to se pravi od nič, pa kar pri robu, čisto pri robu, zato ker nama bo ta pikica služila za to, da bova lepo lahko obrezali konico, trikotnik. Tako. Tako, pa še na spodnji strani 15 cm. Mogoče obrneš voščilnico, ali boš lahko kar tako. Ja. Sedaj pa še tole, ko sva rekli, tole bo sedaj 9,5 cm, ti pa boš poiskala sredino, to je nekje 4 in 7,5, tako nekje vmes narišeš eno pikico, tam bo konica najnega svinčnika. 4 in 7.
Takole. Sedaj imava tri točke in odrezali bova od te do te točki in od te do te točki pa bova dobili obliko svinčnika. Spet bova uporabili nož. Tako. Sedaj boš pa natančno, na tole črto moraš paziti tukaj le pri nožu, nastavila obe črtici. A je v redu? Morava tako res natančno nastaviti, ker drugače bo tako slabo ušiljen tale najin svinčnik. Poglejva, če so pikice res na robu, takole, pa takole in malce bova še pomaknili. Tako in odreževa. Na tej strani pa še na drugi enako. To se pravi do konice, a ne? In pa od tegale roba. Pa do konice. Takole. Poglejva, če bo. Tako. In sva dobili eno takšno obliko svinčnika. Sedaj pa potrebujeva še tanjši potiskan papir. Iz njega pa bova izrezali, ga bova kar lepo prepognili. A ne? In bova iz njega izrezali dva pravokotnika velikosti 14, to se pravi v tejle višini 14. 14. Je? Stisneno k zgornjemu robu. Tako, 14. Pa 9 cm. Tako, pa še 9. 9. Sva rekli, po kateri je 14? Tukaj le je 14. To se pravi, takole bova pa odrezali še 9. Je? Nastavljeno točno? Je. V zgornji rob potisnjeno? Je. Je. Tako. Tako. In potrebovali bova še dva takale majhna kvadratka, s katerimi bova potem narisali oziroma izdelali konico našega svinčnika. Spet sledi postopek lepljenja, odkar imamo tale obojestranski selotejp, se prilepljeno nič več ne packamo, ampak enostavno nanesemo selotejp na tele krajše delce, pa spet, Maša, ni potrebno čisto hrobu, malce od roba, tako. Čez, na obeh straneh odreži čez, pa boš potem lepo pri papirju obrezala. Pa še na drugega enako naneseš. Tako, izvoli. Hvala. Sedaj pa previdno obrežeš ob robu, a ne? Pa tiste delčke odvečne prilepi še na sredino. Tako. Pa še na drugi strani. Svinčnik se je kar zraven prilepil. V to voščilnico, kot sem rekla na začetku, lahko napišemo povabilo na zabavo, lahko pa napišemo tudi kakšno lepo misel, s katero zaželimo lep dan ob svojem rojstnem dnevu vsem svojim sošolcem in jih potem razveselimo. Seveda pa lahko naredimo te svinčnike oziroma bomo rekli sedaj barvice različnih barv in jih potem takšne pisane razdelimo sošolcem. Pa bo rojstni dan malce drugače obarvan. Sošolci pa si ga bodo zapomnili, mogoče pa to lepo misel tudi večkrat prebrali in jim bo polepšala dan. Tako, Maša bo sedaj tele pravokotnike prilepila na svinčnik. Sama pa ji bom pomagala toliko, da ji bom na drug pravokotnik nalepila lepilo. Tako, Maša, bo šlo. Rabiš kakšno pomoč? Tale zadnji košček me muči. Oh, je šlo? Kar. Ja. Mi je uspelo. Prednost je pa ravno v tem, da se tole lepilo ne packa in ne guba papirja. Nalepim? Nalepiš, tako. Malce roba je, ker sva namenova izrezali malce manjše tele pravokotnike. In sedaj še tukaj odstraniš lepilo. Še na dveh teh koščkih pa prilepiš še na hrbtno stran našega svinčnika.
Tako. In spet prilepiš na drugo stran našega svinčnika. Pa ne, spet tako, da ostane tak mali okvirček. Sedaj pa naš svinčnik potrebuje še konico, vendar je ne bomo risali takole po vzorcu, ampak bova takole v konico, le na eno stran ti bom pokazala, na drugo stran pa boš potem ti prilepile lepilo. A ne? Lepilo odstraniva. Lepilo. No. Ga bova pa najprej obrezali, bo lažje odstraniti. Potem zaščitni trak. Takole. Sedaj pa do lepila prilepiva tale kartonček in ga obreževa. To pa obrežeš papir pa s temi leškarjami. In enako potem ponoviva na drugi strani. Ker poglej, na drugo stran si obrni tako, pa obreži. S te strani tako. Je lažje. Je s te strani lažje, ne? Ker se vidi. Joj. Lahko kar odpreš svinčnik, veš, zdaj imaš dve stranici, pa lahko kar odpreš, če želiš. Sem že našla tako. Način. Sedaj pa še enako ponoviš na drugi strani, skratka. Prilepiva takole košček selotejpa. Hvala. S tem miškarjem. Tako odreževa, odlepiva spet zaščitno. Folijo. Prilepiva do roba lepila papir in ga obreževa. Mogoče pa poskusi s temi leškarjami, bodo lažje rezale. Tele mama obe malce popackane od lepila. Tako, svinčnik oziroma voščilnica je gotova, jo bova postavili takole oziroma mogoče celo bolj takole na papir. Sedaj pa bova izdelali še drobno darilce za prijatelja, ki ga bomo prijatelji v šoli oziroma sošolcu poklonili na mesto sladkarij. Za izdelavo tega drobnega darilca pa potrebujemo svinčnik, kosmate žičke, oči migice, leseno kroglico, univerzalno lepilo in škarje. In to je čisto lahko izdelati. Če si izbereš tale svinčnik še ni ušiljen, pa ga bo potem sošolec, ko bo dobil to darilce, sam ošilil. Sedaj pa, kakšne barve tega našega veselega črvička učenjaka želiš? Takole, vijolično. Tale bo mogoče malce predolga, ampak nič hudega, ker jo boš potem odrezala. Začneš takole v zgornjem delu. Kosmato žičko lepo pritrdiš na svinčnik in ga oviješ tako eno do drugega, kot takšnega veselega črvička. Tako, dovolj bo. Sedaj pa iz te malce odreževa več, kot bi samo stisnili, ker bova iz tega dela oblikovali glavico. Pomeni, da boš zasukala nazaj, malce pookrožila to našo glavico. Tako. Črviček jo ima, vendar si sedaj še ne vidi, da je to tak zabaven črviček. Prilepila mu boš še oči. Takole. Z univerzalnim lepilom. In pa majhno rdečo kroglico za nosek. Izvoli. Kar lepilo nanesi, ne išči nalepke. Takole. Ker bo lepilo bolj prijelo, tole lepilo pa tudi ne teče. Da bo naš črviček spregledal, pa še drugo. Takole kapljico, pa hitro stisniva. Sedaj pa med oči kar nanesi na kosmato žičko malce, kapljico lepila in potem stisni na to lepilo še. Tako.
da bo pa imel naš črviček še brata ali sestrico, imava tukaj le še en svinčnik, kakšne barve bo pa ta črviček? Pogledala, bom pa naredila zelenega. Zelenega. Izdelava je tukaj, kot ste videli, res zelo hitra in preprosta. Skratka, črviček potem takole veselo in učeno gleda v sveti naše prijatelje. Lahko seveda uporabimo tudi barvice, pa na barvice naredimo takšnele vesele okraske za naše prijatelje v šoli. Pa še tako je, sladkarijo pojemo, se malce posladkamo, takšle svinčnik pa nas bo dolgo spominjal na to, da je imel naš prijatelj rojstni dan. Malce pogleče je pa potrebno, Maša, pa malce, tako, malce dol stisni takole svinčniku, pa ga, a ne, da ne bo visel nekam v širjave oziroma višave tale naš najin zeleni prijatelj. Tule bova spet nanesli na lepilo na oči, pa še na drugo. Potem, ko dobi oči, tale žička kar malce oživi, a ne, najprej pa zgleda tak, kaj bo pa sploh iz tega nastalo. Pa spet mali nosek. Nosek je predtem črvu še najbolj smešen. Ja, zato pa je to tak učeno smešen črv. Najprej mogoče naneseš, ja, še lepilo med obe očki in stisneš zraven še kroglico. Ne, kosmata žička pa ni material, ki bi ga lahko lepili z obojestranskim selotejpom. Takole, tukaj le malce tole, kar sva obrezali od žičke. Odstranimo, umaknemo, tako, super, tale, pustiš. Tale učka pada. Aha, bova pa dali še tja kapljico lepila kar na žičko in učko še enkrat pritrdili. Mogoče se ti malce lepijo roke, pa bom ti kar dej učko položi na žičko, pa bova s škarjami iz tvojih prstov to učko stisnili na takole, našega črvi. Zdaj pa kar pusti pri miru, dokler se ne bo posušilo. Tako, naredili sva torej tri svinčnike, enega papirnatega in dva okrašena s črvički in pri koncu današnje oddaje sva. Če želite ustvariti tudi naslednjo sredo, nas gledajte ob 18. na VTV-ju. Naslednjo sredo pa bomo tudi že v naslednjem mesecu in ker smo vstopili v jesen, to pomeni v najbolj barvit letni čas, bodo oktobrske delavnice obarvane jesensko. Nikar nas ne spreglejte. Nasvidenje do prihodnjič. Adio!